bili bomo pozdravljeni, spoštovani udeleženci tega posveta na vsakem takem srečanju v državnem svetu, gleda, da bom edini razpravljavec od član državnega sveta, se praviloma samo vprašam, kaj je cilj tega posveta. In ker ni bil zapisan ta cilj, nekako ga poskušam samo oblikovati. Vidim, da je to mogoče srečanje vseh, ki delujete na področju ekološkega kmetijstva, povezovanja stroke in kmetijske politike različnih stanovskih in strokovnih organizacij. Če je to vloga državnega sveta, potem sem zelo vesel, da je ta moč v državnem svetu kot povezovanje organizacije. Cilj moj kot državnega svetnika pa je nekako drugačen. Zdaj ta razprava tukaj v državnem svetu, ki je del državnih inštitucij, zagotovo mora usmerjati politiko države do posamezne teme. In ko teče razprava o medsebojnih razmerjih znotraj organizacij, mislim, da stvar ni primerna za državni svet, ampak se ne pravi drugi. In kaj poskušam razbrati sam kot usmeritev v tej politiki do kmetijstva oziroma po kmetijstvu v okviru države. Hrana je primarna potreba, odnos do hrane je zelo komercijalen in hrana, ekološka hrana v hipermarketih je komercijalna kategorija. Ekološka organizacija pa govorite o hrani kot višji vrednosti, višji vrednosti, ki jo je potrebna potrebno zelo negovati, ne glede na komercijalno vrednost. In tukaj smo v tem razkoraku, ki je precejšen in ga je potrebno zelo, zelo dobro razumeti. Sam bi se osredotočil na drug del. Ekološki kmetje, pa mogoče vas je tretjino med udeleženci, koliko je tisti, ki živite od kmetijstva ekološkega, kar povedal, potrebujete za svoje delo prihodek, da živite na svojih ekoloških kmetijah. Sorazmerno enako, podobno življenje kot ostali prebivalci v državi. To je praviloma ključno, da ostane tudi mladi kmeti kmeti, ki želijo podobne pogoje življenja in ustvarjanja kot tisti kmetje, tisti mladi, ki živijo v mestu in živijo v drugih dejavnostih. Kako to zagotoviti? Danes predstavlja hrana v proračunu povprečne slovenske družine 17%. 17%, ne vem, koliko bi znašala ekološka hrana. In to ekološko hrano morate promovirati tudi drugim. Ne zgolj samemu sebi, znotraj kmetijstva, drugim na široko način. Zagotovo je državni svet eden od tistih, ki lahko promovira to hrano širšim kupcem. Nišni kupci v mestih zagotovo postajajo. Velik poskus je bil v javnih zavodih, da kupujejo lokalno pridelano hrano. Najprej lokalno in v drugi fazi tudi ekološko. Žal mi je, da ne vidim predstavnikov ministrstva, tudi gospod Petelinc je odšel. Žal ne, sem tega. No, lepo pozdravljeni. Gre za to, da lokalne skupnosti smo izredno aktivno naše javne zavode, ker so ustanoviteljice občine, usmerile v lokalno oskrbo. Podobnega sklepa ali usmeritve pri državnih javnih zavodih, kjer je ustanovitelj država, žal nismo zasledili. In podobno po svet se pogovarjamo, sam kot član državnega sveta v komisiji za kmetijstvo, s predstavniki sindikatov, kajti v tej državi je tudi delovno mesto nekaj vredno. In lokalna oskrba prinaša delovna mesta, o katerih želimo govoriti. Ali
financiramo delovna mesta v neki tuji deželi, financiramo prevoznike ali želimo prodajati lokalno. In ta interes od te usmeritve tudi za svoje delo v državnem svetu potrebujemo, kajti politika, kmetijska politika se bo zagotovo počasi sprejela. Zelo počasi in to prehod iz teoretiziranja na praktične rešitve je počasen in bi želel, da bi to se razvilo. Spoznavanje različnih potrebnih strok v popularizaciji ekološke hrane. Predstavniki kmetijskih ministrstv niso samo ljudje s kmetijskim znanjem. Tudi druga znanja so tukaj potrebna in taki ljudje zagotovo pravno nastopajo v tej verigi, da se vključujejo v to verigo, kajti le na tak način bo to potrebno. Ni največja težava pri kmetih. Veliko večjih težava je bila pri kuharjih v javnih zavodih, da so sprejeli nov način porabe, nov način dobave hrane, nov pristop. Na tem segmentu ni še po moji oceni narejenega dovolj. Velik izziv ne za državo, lokalne skupnosti, ampak za organizacije z področja kmetijstva, da tukaj pristopite in da tukaj predlagate na kakšen način narediti na uporabo. Velika težava bo do komercialni posredniki. Komercialnemu posredniku ni interes, da se proizvajalec in potrošnik poznata. Komercialnemu posredniku je vedno interes, da se proizvajalec in potrošnik ne poznata. Tudi tukaj vas čaka velika težava. Na kakšen način jo preiti, se boste morali vprašati in dobro sugestijo preko takih posvetov oddati organom, ki so za to pristopili. Administracija. Včasih slišim, kako je zahtevno. Po drugi strani pa je administracija lahko konkurenčna prednost. Sam sem doživel situacije, ko je bila administracija nepremostljiva za nas, ki smo vstopali na trg, kajti obvladali so jo le tisti, ki so na trgu bili. Lahko jo vzamete kot konkurenčno prednost tisti, ki obvladate za obvladovanje posameznega segmenta, če pogledamo z druge strani. In to kmetijstvo je gospodarska dejavnost, gospodarska dejavnost z neko drugo vrednostjo, zato vam bi želel uspešno delo, veliko dobrih zaključkov, predvsem v smeri, kako znotraj vlastnih organizacij urediti razmerja in veliko sugestij, ne zgolj na področju kmetijskega ministrstva, ampak na sugestije, na delo celotne vlade, kajti hrana je strateška stvar, na katero moramo strateško gledati, tudi z vidika socijalne, zdravja, družbene kohezivnosti in ostalih učinkov v družbi. In tak pristop, mislim, da bo boljši in dobro. Hvala.